Današnje prvo vprašanje. Ker vem, da smo za otrokova kronična stanja odgovorni starši, me že dlje časa mučijo sinova ponavljajoča se vnetja ušes. Star bo 3 leta, vnetja pa so kljub preventivi vedno močna in gnojna. Ali gre tudi v tem primeru za povečan pritisk v njegovem telesu, v glavi, ki se bojuje z zunanjim pritiskom, ki ga ustvarjamo v okolju, ali je razlaga kaj drugačna? Zelo sem pozorna na to, da okolje za otroka umirjam in uravnovešam. Seveda mi to uspeva na zavestni ravni, še manj pa na podzavestnem nivoju, ker imam še veliko dela. Hvaležna bom za vaše mnenje in odgovor. Glede na to, da so kronična oziroma ponavljajoča se vnetja ušes, je v bistvu odgovor ali pa razlog za tako stanje kronično povišana napetost, še posebej v tem primeru v glavi, se pravi v bočnem delu glave, tam okrog ušes, katerih namen je to, da zmanjša sposobnost jasnega in učinkovitega delovanja sluha in na ta način v bistvu preprečuje ali zmanjšuje sposobnost otroka, da nekaj sliši, oziroma najpogostejši sta dve stanji, pri katerih opazimo ali pa imamo kronično vnetje ušes pri otroku. Prvo je to, da otrok dobesedno ne more več poslušati določenega verbalnega izražanja v družini, ali enega ali obeh staršev, in zaradi tega, ker ne more tega poslušati oziroma se ne more primerno odzvati na slišano, razvije povišan pritisk okrog ušes, zaradi tega je pritisk na notranji strani ušesa povišan in s tem v bistvu, ker je višji notranji tlak v ušesu, se zmanjša občutljivost ušesa in sposobnost, da sliši, zaradi tega, ker slišanje je v bistvu odvisno od razlike med zunanjim in notranjim tlakom na eni in na drugi strani bobniča in višji, ko je notranji tlak na notranji strani bobniča, enako je močen pritisk zraka v obliki zvoka na uho aktivira oziroma ustvari manj močen signal, ki gre iz ušesa v možgane in s tem v bistvu zmanjša sposobnost, da otrok sliši. In na ta način v bistvu umiri ali pa naredi selektivno gluhoto, ki jo vsak občasno sproži v obliki kroničnega vnetja enega ali obeh ušes. Drug razlog, ki je pa tudi pogost ali pa mogoče celo pogostejši, pa je, da otrok v bistvu s svojim vnetjem ušes razbremenjuje običajno mamo, materino nezmožnost, da bi tisto, kar sliši in jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, spremenila v dejanje oziroma da bi na podlagi tega, kar posluša, izvedla dejanja, s katerim bi vplivala na okolico, da ne bi več tega poslušala oziroma da ne bi kar naprej poslušala ene in iste probleme, ene in iste stvari, se vrtela okrog enih in istih odnosov, problemov in kar naprej govorila v prazno. Seveda, ker v takem primeru, ko posluša nekaj ali nekoga, ki govori nekaj, kar jo moti, ovira, ogroža, imenuje, seveda se zaradi tega, ker sliši, ustvari povišan pritisk v telesu in ta povišan pritisk v telesu je namenjen temu, da nas tisto, kar nas zmoti, tisto, kar slišimo in nas zmoti ali moti, bi morali spremeniti v obliko kinetične energije, s katero bi se odzvali na slišano in uredili to, kar ni primerno, za kar pa potrebujemo določeno raven čustvene zrelosti. In zdaj, če primerne čustvene zrelosti oseba nima, potem to energijo, ki jo slišano sproži v njemu, se pravi odziv na slišano, ki je običajno v primerih, ko ima otrok ponavljajoča se vnetja ušes, je tak odziv starša, običajno mame, alergičen na tisto, ali pa je nekdo, ki mu govori stvari na njega, se pravi je starš na nekoga, ki mu govori alergičen,
to povišano energijo, ki jo ima na področju ušes, potem otrok prevzame nase in jo v bistvu izrazi v obliki močnih bolečin vezanih na uho oziroma na vnetje ušes, in na ta način v bistvu tudi staršu kaže, kje je problem pri njem, katero čutilo starš ne upošteva, v tem primeru seveda sluh oziroma ušesa, in da je gluh na določene stvari, določene odnose, določeno vedenje, in seveda otrok zaradi tega potem skozi bolečino sprošča in umirja situacijo, v kateri se vse skupaj nahaja. V obeh primerih je, ko se ali če se za urejevanje ali omilitev ali odpravo kroničnih vnetij ušesa pri otroku uporablja pristop AEQ oziroma v tem primeru bolj specifično AEQ odnosi, se dela na tem, da se pri materi ali očetu ali pri obeh dela na tem, da povečujeta svojo sposobnost zaznavanja notranjega počutja. Tukaj imajo glavno funkcijo AEQ vaje, in zraven se dodaja razlaga, pri kateri v bistvu lahko bolj jasno razumeta, zakaj pride do takega prenosa energije in bolečine in na katerih področjih svojega življenja ne zmoreta tisto, kar slišita, spremeniti v primerna dejanja, da bi odpravila tisto, kar poslušata, in s tem zmanjšata alergično reakcijo na določen zvok oziroma na določene besede. In bolj ko ta del urejujeta ali ureja ali urejujeta, manjša je potreba ali zahteva, da se ta napetost povišana potencialna energija na področju otrokovih ušes sprošča in spreminja v kronično vnetje in s tem v bistvu uredi problem.